Armeška je povsem klasična podeželska vasica brez industrije. In temu se tudi mi sedaj pač nasprotujemo. Ker smatramo, da to vrstne dejavnosti ne sodijo v ruralno področje, temveč v industrijske cone, ki jih imamo v Vrbini in še katero bi lahko naštel. In zagotovo je ta dejavnost v takem okolju. Pravilno, da se umesti, ne pa v sredino vaške skupnosti. Ja, imamo nekoga, ki želi vzpostaviti industrijsko cono v smislu skladišča gradbenega materiala in gradbene opreme in s tem povezanim transportom tovornih vozil, kar pa nas zelo moti.